Tokrat vas pozdravljamo iz varstveno-delovnega centra Šentjure, enote Šmarje pri Jelšah, kjer vključujemo osebe z motnjo v duševnem in telesnem razvoju. Naše osebe prihajajo z celotnega območja Obsotelja in Kozjanskega. Naša enota trenutno vključuje 34 varovancev. Nudimo poleg zaposlitve, varstva in vodenja, našim varovancem nudimo tudi vključevanje in zelo pomembno se nam zdi, vključevanje v različne aktivnosti v našem širši in daljni okolici. Tako lahko sodelujemo z knjižnico, z Ljudsko univerzo Rogaška Slatina, s programom Socio, kjer v bistvu našim varovancem omogočamo, da se vključujejo v razne aktivnosti in spoznavajo nove vsebine, pridobivajo nova znanja. Zelo radi se obiskujejo te nove vsebine in razne institucije, ki so v naši okolici. Na današnji dan smo vam prikazali utrip našega vsakodnevnega življenja v varstveno-delovnem centru. Pozdravili vas bomo pa tudi z različnimi točkami na paradi učenja. Tu smo punce, Jasmina, Tatjana, Saša, jaz, Tjaša, Sergeja, vezemo poštre, izsilko ali brez. Kaj še? Predpasnike, prtičke, razno razne blazine šivamo. Rada pa tudi zaradi tega, to delam zaradi tega, ker se zamotim v neko delo, da si krajšam čas. Sem zelo tudi natančna. Delamo tole kable za avtomotivo iz pristave. Potem imamo tudi tamle, kot vidite, delamo tudi one objemke za žlebove ali pa za elektriko ali karkoli imamo. Pa razne stvari tudi iz lesa ali pa iz karkoli dobimo, delamo. Tako da dela nam nikoli ne zmanjka. Vedno nam kak del dajo za delati, da se zamotimo z delom. Daj priše.